Добро утро! Моја ми е Ванеста и добродошли в новен влог. Често тука е нови, се нарочите, че па нисте, па ова да гледате та видео. Данес јам фул забавен дан, амбак не бате га ту видели, амбак бате га видели по себе видео. Так да че ще навете, си се шла на редите ту. Сај се возима домов, с Лукасом сум и стала тату, да че ме занима бач как е то се потекало. По линка над спода, си лагрите погледат. Zdaj pa gremo domov, se ne da za jest, jest gremo, ker je zelo ful lačna. Ti si lačna? We're pretty! Ok, trenutno imam čas, da vam povem nekaj stvar o eni igrci, ki ste videli malo prej. Pač, jaz sem trenutno obsedena z njo, sem 15. level, teda če začnete igrati, mi bolj povejte, če me lahko prehitite ali ne. V glavnem, ta video je sponzoriran se strani mobilne aplikacije Toliti. Torej, Toliti je itak mobilna aplikacija in je sicer igra, besedna igra, ki vam pomaga zboljšati spomin, zboljšati besedni zaklad in pa zboljšati koncentracijo. Izma, zboljša koncentracijo. Je zastojen, tako da spodaj vam postila link, da lahko prijete do te igrce. Lahko pa igrate tudi v 7, sem zdi dal 8 različnih jezikih in sicer med temi je slovenščina, angleščina, nemščina, potem pa so še njih par drugih jezikov, ki se jih zdaj ne spomnim pamet. Ampak jaz sem probala igrati v angleščini, ker nemščina mi žal ne gre. Ampak, če se učite nekega jezika, je mogoče to fajna stvar, da se lahko pač očite. Poleg tega, dansko vam izboljša besedni zaklad, ker ko jaz tam rešujem, včasih kar nekaj recimo potegnem in je dansko beseda in pol sem tako, what? Smo nisi vedela to beseda. Ful zabavno. Tako kot sem rekla, trenutno sem 15. level in sem ostala na 15. levelu, trenutno mi ne gre dalje. Tako da me zanija, kdaj če bote vi prišli. Če bote igrali to igrico, mi lahko poslušajte screenshote na DM-e ali pa karkoli, da vem, kdaj če bote vi prišli, pa lahko tekmujemo neke vrste. Link je od spodaj, kliknite, prečekirajte. Trenutno je sicer na voljo sem na Apple-ovih, torej na iOS-u, tako da sorry, jej Apple-ovčke. Pa rada bi se zahvalila mobilni aplikaciji oziroma Toliti in pa njeni ekipi, pač da mi pomagajo na mojej poti YouTube-a in da se sponsorirali ta video, pač hvala vam. Ful bi rada vam pokazala screen record te igrce, ampak ne gre, ker mi ne gre screen recordat, ker on niči, I don't know, tak da ja. Zakaj se sploh gre v te igri, če niste še razumeli, če nisem dobro razložila? Časa imaš 3 minute in moraš poiskati čim več nekih besed oziroma imaš tam gor napisano, ne vem, 5 besed z 5 črkami, 6 besed z 4 črkami, 1 beseda z 7 črkami, pač taka fora je in pač moraš končati to v 3 minutah oziroma čim prej. Ela, sva pri Lukasu, tu imam nekaj muzol, ki v bistvu spoh ne bom. Zdaj mi celi. Danes moram to folijo dol vzeti, umiti in dati novo folijo gor, tako mi je bo rečeno. Boli me na mačno dotiko, da bi moče imela plavo, ampak ni sile. Zdaj zgleda tako bolj debelo, ampak če ne bo tanjše. Če hočete vidjeti video, kako jaz delam pomfri, mi to povejte. Malo sem bolana, zato nisem nič kaj vloga. Včeri sem naredila masko za lase, imam dan še vedno ful masne lase, kljub njega sem si jih umila in moram jih v trgovino in zgledam obupno in počutim se obupno in imam vročino in to je moje življenje. Torej, nakup sem opravila. Sredi fucking septembra je vuni tak 30 stopinja, jaz bom že čez dan doživela, kaz I'm so ready for fall, mislim, da je tri prvi jesenski dan in please. Naj bo hladno. Ne vem, komu se zdi to bavno in smešno, da je zunaj 35 stopin, ker meni se ne zdi. Pa še ful sem tečna, ker sem bolana. Look at her. Kaj je lepa. To si
update-am tablico, zato ker telefon sem si že na tablici, pa sem malo pozabila, tako da iOS 12, here I come. Oziroma na telefonu sem si naredila iOS beta že ful prej. Zdaj grem editat vlog, ki bo objavljen to soboto, oziroma ja, za mene to soboto, kakorkoli. In to je to. Danes, oziroma že zadnje 3 dni, se počutim kot fucking kup draga. Sploh ne bom, sploh ne bom. Odločila sem zdaj, da si več ne bom mazala čela z kremami, ampak bom še višji uporabljala sem na tem predelu obraza, ker očitno... Jaz sem tak over it za fulosti smrmi v tem trenutku v mojem življenju, tako da imam... tako malo krizo. Tudi ja, če imate kaj ideje za videe, mi lahko napišete, ker bi res rada nekaj delala. Sem doma. Počutim se malo boljše. Ampak je tako čudno biti tukaj sam. Ne vem. Kluka se ni, je tako... Ne vem, tako čudno biti sam. Jep, bila se ravnat in imam zraven tablico, ker je ful večja od mojega telefona in lahko gledam pač videe. Idiot jaz, ja, sem se vrezala. Hočem snemati, ampak vrezala sem se z nožom, ker sem hotela odpreti neko pakungo in valjda je nož zarezal po mojem prstu. Kljub temu, da sem vedela, da so ti noži ful ful ostri, mi je vseeno to uspelo narediti. Ikej nož, vam ga bom pokazala. Tale nož, ki je ful ful oster, tako... Pira pa, gledaj to. What the fuck? Posnela sem en video, pa razmišljam, da bi šla še snemat enega, ampak sem se vrezala in... Itak sem ful zaspala, ker poroči nisem... nič spala. Tako res nič nisem spala in zakaj nisem vlogala, ker sem bila celo noč po konci je v glavnem. Samo se vidimo živce. Posnela sem 2 videa, počutim se še vedno kot kup draga. Zdaj sem si vzela dol make-up, tako da, oziroma trepalnice še imam sam, ker se mi ni dalo badati, ker me ful prespeče, ker sem se res vrezala. Zdaj pa bom verjetno šla malo počivati in upala, da pride Lukas k malo, ker pač ne vem, če bo dobil prevoz z Ljubljano, ampak res močno upam, ker ne je rada sama. Posnela sem taki baby, you know. Ups. Trenutno ležim v posli, gledam podcast od Kodija, ker toti 3 se meni pač legende, dovesedno. Počutim se malo boljše, to je zato, ker sem meditirala, jokala in zdaj gledam to. In pa počivam, pa pijem vodo. So, I feel better. To me malo, mislim, malo me boli pač tako čudne. Če se ruknem, pa se odpre ful boli, pa se začne kritači. Ne vem, kaj sem jaz tu odvrezala, ampak očitno se moče kako žilica. Čakam Lukasa, Lukas pride. Tako moče, zato se počutim boljše. Ampak ja, to je to. A viš ono, ko imaš pač tako malo stanovanje, da nimaš to kam dati, zato je, ker realno se mi ne da vedno vsega pospravljati. Se bi lahko, sam toliko dela je to vse zložiti pa nazaj pripraviti. Spol to luč in to dati okol, ker mi nikoli skor ne rata. Zdaj še hitro malo pospravljam, prej Lukas prije. Pač, ker prej nisem, ko sem prišla doma, logično, ker se slabo počutim in se mi res ne da nič delati, sem jedla vi, ker... A ja, zdaj tako govorim, ko je že cel dan jem. Jedla sem tako malo danes, da imam luknjo želodce že cel dan, poje tega se zelo slabo počutim, teda je tudi dosti stvari že ven prišlo. If you know what I mean. Tako da sem fulačna, fulačna in bom probala Luka se zagnjaviti, da gremo nekam jest. To je moj novi mirror, mislim self mirror, I don't know. Dobro jutro, danes se čutim dosti boljše. Objavila sem video, jedla sem že
In pa čez vsake pol ure se dobim z eno zelo poznano osebo, vam, Alenko. Teda bom verjetno kaj pač vlogala, oziroma ne tli vlogala, ampak pokazala bom. Ne vem, še bomo videli. Teda pride zdaj kmalo sem in gremo na neko pijačo ali pa nekaj, da sem just to, you know, hang out, I guess. Zdaj pa gledam YouTube videe, pa oram, pa objavljam en video, ki mora biti objavljen, so I'm working. Najbrž sem tudi to folijo dovzela, ker imam zdaj folijo gor 5 dni, mislim pa da rekel, da naj bi imela največ 7 dni in ker sem si dala to tudi jaz sredo, danes pa je, mislim, torek, danes pa je ponedeljek, imam itak 6 dni že, tak da si bom jo najbrž dovzela, ali pa jutri, ne vem še. Teda vam bom potem pokazala, sicer še pač po mojem niči za celjan, malo še moram počakati. Hodim, zdaj je nasproti Alenki, ki je tu blizu mene. On je slikala, ki je, ker tak ne ve, kje sem jaz. In gre zdaj tja. So excited! No, zdaj sem le za Alenko, nisem snemala, ker pač sem bilo čudno, da bi kamera prišla. Zdaj tako se prvič poznamo, ampak je bo ful vrej, pa ful je vrej. No, in to je bil moj outfit. Sprobala sem to napravo in o moj bok, mene to ful boli, pa jaz sem najmanjša nastavitev. Pač na podpazu sem jaz najmanjša nastavitev in mene tako boli, ne. Da ne govorim, jaz ne morem, ne morem. Na podpazu hiše las držim, definitivno ne. Ne vem, ali je to tudi fora, če imaš ful bolj močne dlake, ker jaz imam res, res močne dlake in fucking boli. Glede na to, da depilacija se lahko prenesem, da tu meni bolel. Pač mene ful, no, take stvari ponavadi bolijo, tak da this shit, Trenutno hodim domov, zdaj sem bila na spoznavnem dnevu in sem zbila njih par ful vrej ljudi, tak 5, pa so bili ful super, tako da komaj čakam. Zdaj pa hodim domov. Torej, zdaj sem bila, sem se že govorila tem in zdaj sem že skoraj doma, pa zdaj grem podvigalo gor. In ful se slabo še vedno počutim, sicer boljše, ampak slabo. Tu me ful manj boli, treba boh me boli. Ja, lačna sem. In pa upam, da je Lukas potegnal neki film, da bom gledala film, ker, ja. This is so exciting for me. Ko lahko posodobim na Apple stvari, je so exciting. Madeline McCann. Že od 11. nekaj sem si ja delam podnapise na video, tako da sem takoj pokazala. Ali video, ki bo imeli znako to, da tu CC, bo imeli podnapise, ampak zdaj zaenkrat še ne bo takoj vse, ker pač bom probala prvo se tega lotiti, tako da upam, da mi bo vratalo, ampak ker težko je. Zdaj ima ta video in če kliknete gor, imate potem tu spodaj taki znaket, ki so podnapisi in imate podnapise. Zdaj sem spet snemala video in mi je spet zmanjkalo placa na kartici in pa baterije. Super. Snemam pa primer Madeline McCann, McCain, tak da... You're welcome. Tu imam tudi luč, tu imam gor kamero, tam imam zapiske, zaradi tega, ker z te strani prihaja svetloba. In moram reči, s te strani svetlobo, da mi na osveti sem enega dela face. To pa je ta jesenski dekor. Hvala si gledajte ta vlog. Ne pozdajte se naročiti, lajkajte ta video in pa followajte na Instagramu. In pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!